Živjo! Danes bomo skupaj izdelali preproste darilne polštrčke za drobne pozornosti. Ker je izdelava preprosta, jih lahko naredimo tudi 24 in tako pripravimo adventni koledar. Začnemo s pravokotnikom velikosti 10x15 cm ali pa velikost poljubno spremenimo in tako dobimo polštrčke, ki bodo pač različno veliki. Tudi papir je primeren prav vsak, važno le, da ni pretrd. Mi bomo danes uporabili pavs, kar bo našemu polštrčku dodalo lep pridih elegance. Ko nanašamo obojstranski lepilni trak, mora biti kratka stranica popolnoma prekrita, medtem ko ti daljši dve lahko na koncih pustimo kakšen centimeter. Jaz za lepljenje uporabljam prozoren obojstranski lepilni trak, ampak bolj pomembno kot to sem ugotovila, da je, da takrat, ko ga ne rabimo, ga lepo spravimo nazaj v svojo embalažo. Če ga namreč pustimo tako na mizi in po predalih, se potem zgodi to, kar vam bom zdaj prav na hitro demonstrirala. Namreč ta del, stranski del lepilnega traku je tudi lepljiv in on nase veselo nabira prah in drugo mazanijo in ko potem lepimo, ni toliko problematičen tisti trak sam, ampak tiste črte, ki jih dobimo pri strani, ki so v bistvu črne ali pa umazane. In kasneje, ko zalepimo pavs papir, v bistvu ni problem sam lepilni trak, ampak najbolj ti dve robni črti, ki nista čisti. Če zdaj zalepim tega, ki je nov in ga lepo pridno pospravljam, boste videli, da tega ni in je zaradi tega lepilni trak veliko manj opazen. Zdaj po tem lepilnem nasvetu nadaljujemo z izdelavo, odstranimo zaščitno folijo po krajši stranici in oba konca zlepimo skupaj, da dobimo tulec. Pri tem delamo počasi in si malo pomagamo s širino lepilnega traku, ki nas vodi, da vemo, kako zalepiti. Fajn pritisnemo in zaenkrat imamo tole. Tulec zdaj zasukamo tako, da imamo to zalepljeno črto približno na eni tretjini in odstranimo zaščitno folijo, da bomo lahko ta del zlepili skupaj. Trenutna oblika izgleda takole in v tej fazi naš polštrček že napolnimo z dobrotami, nato pa odstranimo še tole zaščitno folijo na lepilnem traku in ga zapremo. Zapremo pa ga tako, da je v bistvu ta gornji stisk pravokotno na spodnjega. Če bi zaprli na enak način, bi v bistvu dobili zaprt kvadratek, če pa to naredimo na tak pravokoten način, bomo dobili trikotnik. In osnovni del je tako končan, zdaj pa še okrasitev. Ker je polštrček izpal z papirja, pri barvah poskrbimo, da se ujemajo z vsebino, potem pa vedno lep efekt naredi papirnata čipka, kakšna drobna lesena ščipavka, malo vrvice in pripravljeno imam tudi že številko, ker bo to namreč adventni koledar. In pa eno malo zvezdico, s katero bom številko okrasila. Čipko odrežemo približno na tretjini, tako bomo eno lahko porabili za dva izdelka. Jo zapognemo. Nekoliko pristrižemo tu na hrbtni strani. In zalepimo
z obojestranskim lepilnim trakom. Tukaj pa lahko uporabimo tudi tega umazanega, zato ker je čipka bela in ga ne bo nič videti skozi. Če bomo naša darilca obešali, lahko s hrbtne strani zalepimo tudi vrvico. Jaz sem tu uporabljal obojestranski lepilni trak, zdaj lahko čez, da zaščitim to lepljivost, kar nazaj zalepim folijo, ker je bela in ne bo tako moteča. Zdaj pa še prednja stran. Zalepimo srce, za okras dodamo ščipalko. Dodamo še pentljo, pripravljeno iz enake vrvice. In pa prvo številko za prvi adventni dan. In takole je naš polštrček končan. Preden pa vas pozdravim, vam pokažem še eno idejo in sicer takšen polštrček lahko izdelamo tudi iz kakšne strani stare zavržene knjige. In to velja zdaj za vse druge papirje, razen za pavst papir, da si lahko takšen polštrček sestavimo s pomočjo navadnega lepila in se ne rabimo ubadati z odstranjevanjem tistih lepilnih folij. Tukaj najprej, v tem primeru, ga najprej nanesemo po celi kratki stranici. Zlepimo skupaj. In preden nadaljujemo, si tu vzamemo en trenutek in dobro pritisnemo, da se nam kasneje polštrček ne bo razprl. Tako kot prej, poskrbimo, da spoj zasukamo približno na eno tretjino. In zdaj nanesemo lepilo še na notranji rob, ga malce razmažemo, zapremo in zopet dobro pritisnemo, preden nadaljujemo. Napolnimo in zalepimo še gornji rob. Polštrček je napolnjen in pripravljen za krasitev. Zdaj vam pokažem še en mali trik za super profesionalni izgled. Uporabimo tablo za izdelavo vzorov, če jo imamo. In potem na teh mestih, kjer smo polštrček zalepli, naredimo tiste črte, vzore, kot jih včasih vidimo na pravih embalažah. Ne vem, če je na kameri to lepo videti, a v resnici da proti pravi strokovni zaključek. Prav lepa hvala, ker ste se mi danes pridružili in se vidimo kmalu. Čau!